Na Hrvaškem so v Pulju v morje vrnili tri želve. V centru za rehabilitacijo morskih želv so Imba, Srečko in Rene preživeli več mesecev. Največja med njimi, Imba, je pojedla preveč školjk, zato je trpela za zaprtjem. Rene je imel ranjeno oko, Srečko pa poškodbo na vratu. Stehtane, pregledane in označene želve so zdaj pripravljene na nove morske dogodivščine.